Spoštovani, sem polkovnik Franjo Lipovec, poveljnik logistične brigade Slovenske vojske. Pripadnice in pripadniki Slovenske vojske že od vsega začetka epidemije aktivno sodelujejo pri reševanju le-te. Neprestano praktično izvajamo ukrepe za preprečevanje širjenja bolezni COVID. Med drugim izvajamo tudi evakuacijo obolelih pripadnikov iz tujine, izvajamo testiranje, izvajamo analizo vzorcev, izvajamo cepljenje tako za pripadnike Slovenske vojske, kakor tudi za zaposlene v kritični infrastrukturi. Prav tako zagotavljamo dezinfekcijska sredstva in opremo, zagotavljamo zaščitno opremo, izvajamo dezinfekcijo tako vozil kot opreme ter nudimo seveda pomoč pri izvajanju cepljenj slovenskim občinam. Takšen primer imamo izvedba in organizacija cepilnega mesta v vojašnici Petra Petriča v Kranju. Za današnjim dnem Slovenska vojska napotuje na pomoč v slovenske covidne bolnišnice 20 pripadnic in pripadnikov Slovenske vojske. Napotujemo jih v bolnišnice v Ljubljani, Mariboru, Celju in Novem mestu. V vsako od teh bolnišnic je napoten zdravstveni tim iz sestave 5 pripadnikov, ki ga sestavljajo diplomiran zdravstvenik, diplomirana sestra, tehnik oziroma medicinska sestra, bolničar in pa seveda 2 bojna reševalca. Vsi pripadniki so večina pripadnikov, se pravi medicinskega kadra, je iz vojaške zdravstvene enote, bojni reševalci so pa pripadniki 1. Oziroma 72. brigade Slovenske vojske. Danes praktično Slovenska vojska ne pomaga prvič. Že v preteklosti smo pomagali predvsem z izposojo medicinske opreme, ki smo jo ponudili za pomoč za nemoteno delovanje v času COVID-a slovenskim bolnišnicam. Naprimer, pred časom smo posodili iz lahke bolnišnice, lahko premične bolnišnice Role 2 premični ringen, ki se nahaja v UKC Ljubljana. V teku današnjega dne pa upam, da bomo uspeli posoditi za potrebe delovanja, nemotenega delovanja UKC Maribor tudi določeno medicinsko opremo za spremljanje vitalnih oziroma življenjskih funkcij bolnikov. Seveda, z povečanjem nalog, se pravi z povečanjem dodatnih nalog, kot so zdaj zdravstvena pomoč, ki jo izvajamo v bolnišnicah, se na nek način, se omejuje tudi delovanje slovenske vojske. Vendar v slovenski vojski smo pripravljeni na to, na te zadeve. Ampak kljub temu, še bomo v slovenski vojski vedno neprekinjeno zagotavljali preventivne zdravniške preglede, zagotavljamo nujno medicinsko pomoč pripadnikov na temeljnem vojaškem usposabljanju in izobraževanju v Vipavi oziroma prostovoljnem služenju vojaškega roka. Izvajali bomo medicinsko zdravstveno oskrbo operativnim silam slovenske vojske, kot tudi strateško medicinsko evakuacijo pripadnikov slovenske vojske oziroma partnerjev in zaveznikov. Na koncu bi želel poudariti, da smo v slovenski vojski vedno pripravljeni pomagati. Nudenje pomoči je za slovensko vojsko prioritetna naloga. In zelo smo veseli in ponosni, da lahko pomagamo. Hvala.